pripeljal kandidate CVSU januar 2016 na usposabljanje iz teme Preživetje v vodi. Usposabljanje traja 4 dni. Prvi dan jim pokažemo pravilne tehnike plavanja, drugi dan so na vrsti reševanje iz vode, tretji dan je bojno plavanje, se pravi plavanje v uniformi, plavanje s puško, na koncu je nek krajši poligon, kjer mora premagati 4 po 25 metrov širine bazena in sicer morajo na dnu bazena po puško, sleči v uniformo, vse skupno napakirati na ruzak in preplavati širino bazena z ruzakom. Zadnji dan usposabljanja pa je Cooperjev test, ki traja 12 minut in zmerimo dolžino, koliko so kandidati preplavali. Vse skupaj pa naj bi bilo kot neka priprava na predanje v reki Vipavi. Da zagotavljamo varnost vodnih aktivnosti, kot reševalci iz vode, v primeru, da če se bilo komu kaj skupi, da pravočasno odpiramo. Prvo plavamo v vodni formi, se potopimo, plavamo v puško, plavamo v puško nazaj. Vse skupaj odložimo na nahrbtnik, plavajoči in transportiramo na drugo stran. To pomeni, da imamo 3 dolžine plavanja. Forma, spuško, zlačenje in transport na drugo stran. To je recimo 75 metrov na veliko.